Približno 5000 kvadratnih metrov veliko območje konjeniškega centra bo v skladu z občinskim podrobnim prostorskim načrtom, tega so tamkajšnji občinski svetniki na zadnji redni seji soglasno sprejeli, namenjeno kmetijskim in turističnim dejavnostim. Za naložbo sem se odločil zato, da v kraj pripeljem nekaj novega. Namreč občina je zelo orientirana za investicije v turizem, razvoj turizma in na podlagi tega sem se odločil, da 4 leta nazaj, ko so začeli zbirati predloge za OPPN, da bom investiral v konjeniški center. Jaz sem zelo vesela in podpiram vsako novo investicijo na območju občine Šmarješke Toplice, ki bodo prinesla k samemu razvoju kraja, kakor tudi k razvoju turizma. In konjeniški center Brezovice to vsekakor je. Poleg stanovanske hiše z apartmaji in gospodarskih objektov, hleva in kozovca, je predvidena še izgradnja klubskih prostorov z apartmaji. Dejansko na tej lokaciji bo možno se naučiti jahati, jezditi, predvsem v naravi. Na tej lokaciji bo možno prenočiti, spoznati, kaj je konj, kako se dela za konjem. To seveda v štartu, za naprej pa odvisno od samega razvoja. Za predvideno naložbo je Gregorčič pridobil tudi vsa soglasja državnih nosilcev urejanja okolja. Cilj in želja je, da se pripelje zadeva do gradbenega dovoljenja do spomladi prihodnje leto in da potem seveda v približno enem letu zadeva zaživi. Kot še obljublja naložbenik, bo urbanistična in arhitekturna podoba konjeniškega centra skladna z drugimi objekti v vasi Brezovica.